Dobar dan. V današnjem pogovoru gostimo direktorja Zavoda za kulturo Bled, Matjaža Završnika. Beseda bo tekla o delu zavoda v preteklem letu in načrtih za letošnje ter prihodnje leto. Najprej, gospod Završnik, lepo pozdravljeni. Dobar dan. Za Zavodom za kulturo Bled je še eno uspešno poslovno leto. Povečuje se obisk gradu, prav tako pa obisk številnih kulturnih dogodkov, ki jih organizira zavod. Od glasbenih festivalov do odlično obiskanih srednjeveških dnevov, od zgodovinskih predavanj in predstavitev. Kaj v lanskem letu vas je najbolj zaznamovalo? Ja, vsekakor morda 3 stvari. Kot prvo, kot ste že omenila, visok obisk, ki ga poudarjamo, ne zaradi tega samo, ker to dokazuje, kako popularen za obisk je Blejski grad in kako smo ga vseeno s promocijskimi aktivnostmi uspeli nekako plasirati na trg, ampak predvsem tudi zaradi tega, ker mi za naše poslovanje ne dobivamo nobenih proračunskih sredstev in je celoten kompleks kulturnih projektov v občini, ki jih izvajamo, odvisen od vstopnine na Blejski grad. To želimo velikokrat poudariti zaradi tega, ker mislim, da ima občina Bled in občani Bleda imajo eno veliko prednost pred ostalimi, da imajo vir, iz katerega praktično lahko tako en tak enkraten kulturni spomenik, ki je sicer v državni lasti, pa tudi ostalo kulturno življenje v kraju razvijamo, pospešujemo in dajemo tako krajanom kot tudi turistom neko dodano vrednost v smislu bivanja tukaj na Bledu. No, v lanskem letu nas je obiskalo, da točno povem, 583.727 obiskovalcev. Prihajajo, tako kot vsako leto, so prihajali iz celega sveta. Največ, približno 1/5, je bilo slovenskih obiskovalcev in obiskovalcev iz Južne Koreje, vsakih 1/5. No, za njimi pa so bili potem najštevilnejši obiskovalci iz Združenih držav Amerike, Velike Britanije, potem tudi iz oddaljenejših azijskih trgov. Zelo veliko, moram poudariti, je tudi obiskovalcev, kar nas predvsem preseneča v zadnjih letih, iz Madžarske, jih je bilo skoraj 20.000 v lanskem letu. Tako da se ta tradicija, da imamo predvsem v obdobju med majem in oktobrom na gradu dnevno obiskovalce iz več kot 40 držav celega sveta, nas v bistvu veseli in istočasno dokazuje tisto, kar sem že dejal, da je grad Bled tista točka, ki je vsekakor v tem delu Evrope potrebno videti, če se kdorkoli nahaja tukaj. Zdaj, kar se tiče pa ostalih zadev, bi pa poudaril predvsem 2. V investicijskem smislu smo uresničili 3 načrtovane zadeve, in sicer smo takoj po novem letu v januarju in februarju mesecu postorili še vse potrebno za inštalacijo in priklop strojnih in drugih inštalacij v B zgradbi, to se pravi v restavraciji nad kuhinjo na Bledskem gradu, tako da imamo zdaj v tem smislu praktično pokrit in prenovljen celoten objekt. Drugi veliki poseg pa je bila prenova grajskega parka. Dejstvo je, da smo se mi v preteklih 10 letih, odkar upravljamo grad, veliko ukvarjali predvsem z grajsko zgradbo in smo jo v bistvu v teh letih skoraj v celoti prenovili. Zdaj pa prišel čas, da začnemo tudi razvijati, obnavljati, prenavljati tudi in urejevati predvsem okolico. Mi jo imenujemo to razširjeni grajski kompleks. No, in prva je prišla na vrsto prenova grajskega parka pod grajskim parkiriščem.
In tukaj je zadeva trajala kar precej dolgo, predvsem zato, ker je bila prenova povezana z dokaj dolgotrajnimi in kompleksnimi arheološkimi raziskavami. In tukaj noter moram reči, da so bile ponovno najdene pomembne najdbe iz različnih obdobij, ki bodo predstavljene kasneje tudi v arheološkem muzeju, ki ga načrtujemo, in dokazujejo, da je bil grajski hrib vedno poseljen od najstarejših prazgodovinskih časov praktično pa do danes. In tukaj noter so najdbe iz kamene dobe, iz rimske dobe, iz obdobja poselitve Slovanov, romanskih obdobij, kot izhajajo tudi nekoliko nižje, najznamenitejše najdbe, rajska ptica, koniček in tako naprej. Tako da nobena izjema ni bil tudi ta grajski park. Mi smo ga praktično celo poletje urejevali, predali namenu v jeseni in investicija je stala nekaj manj kot 350 000 €. Mislim pa, da smo s tem pridobili kar nekaj. Kot prvič smo dodali tej eminentni grajski zgradbi tudi lepo okolico. Drugič je to lahko eno lepo mesto za organizacijo kakšne prireditve. Že se oglašajo kandidati, ki bi želeli tam določene stvari organizirati, tudi poroke, tudi kakšen koncert in tako naprej. Predvsem pa, ko ljudje čakajo na svoj prevoz ali na vstop na grad, imajo zdaj potem, ko so se uspeli iz smeri grajskega kopališča na grad, eno možnost, da v tem urejenem prostoru na eni klopi tamle noter majčkeno počijejo, pogledajo dol skozi podest, ki smo ga ravno tako kot eno razgledišče uredili. Tako da mislim, da je to ena dosti v redu zadeva. Tretja stvar je pa avtobusno parkirišče. Dejstvo je, da tako veliko število obiskovalcev potegne za seboj tudi precej močne, da tako rečem, prometne in logistične probleme, predvsem v smislu prevoza tako skupin kot tudi individualcev. Včasih, predvsem v teh pred- in posezonskih obdobjih, ko so na višku organizirana potovanja, na gradu odloži, da tako rečem, obiskovalce tudi več kot avtobusov na dan, ki morajo potem nekje počakati, morajo nekje parkirati, in to s tem namenom, da uredimo ta prometni del, smo šli tudi v sodelovanju z občino Bled v financiranje izgradnje avtobusnega parkirišča na vznožju gradu ob športnem parku. Ta investicija je bila zaključena jeseni in prav včeraj smo od občine, od upravne enote, dobili tudi uporabno dovoljenje za to parkirišče, na katerem lahko istočasno parkira 38 avtobusov. V nadaljevanju bomo z določenim preprojektiranjem in prilagoditvijo skupaj tudi z občino seveda zgradili še parkirišče za osebna vozila, in s tem bomo dosegli praktično 3 namene. Prvi je ta, da kot največji porabniki teh parkirišč in regulatorji tega prometa prispevamo k ureditvi tega vprašanja, kajti od tam naprej bo potem po novem organiziran promet in po Bledu in na grad in povsod s tako zvanimi shuttle prevozi. Druga zadeva je ta, da to parkirišče ne bo namenjeno seveda samo za grad. Od tam preko Bledca je kratka pot praktično do Blejskega jezera in s tem se uresničuje vizija odstranjevanja pločevine in prometa od Blejskega jezera, za katerega vemo, da je naša osnovna, največja, edina vrednota, brez katere smo praktično obsojeni na neuspeh kjerkoli. No in tretja zadeva je ta, da
tudi v smislu nadaljevanja teh poti bo to parkirišče eno primerno mesto, kjer se bo praktično promet ustavil in se bodo od tu naprej nadaljevale poti peš v okviru razširjenega grajskega kompleksa, kamor spadajo potem tudi Mrakova domačija, sprehodi proti Jezercem, proti Murovemu spomeniku in seveda tudi proti Galeriji moderne umetnosti, nastajajoči pod gradom in pa Grajskemu muzeju. Tako da jaz mislim, da seveda glede na lokacijo tik ob severni razbremenilni cesti je pa to še dodaten plus, tako da lahko rečemo, da bo spet v določeni fazi Bled za eno stopnjo več razbremenjen prometnim tem tokovom. Ne. V prihodnjem letu naj bi na grad že lahko vstopali z dvigalom. Kje se trenutno nahajate z gradnjo dvigala? Dejstvo je, da v tem trenutku se mi pripravljamo na javni razpis za izdelavo projektne dokumentacije za Blejski grad. Jaz moram povedati, da pred 2 leti, v teku zadnjih 2 let, je bilo narejeno veliko predvsem na področju pridobivanja ustrezne dokumentacije in pa v smislu odločitev, kakšen tip dvigala, da tako rečem, bi sploh lahko zgradili. Skozi dopolnila k občinskemu prostorskemu načrtu je bila prižgana želena luč, da se teh posegov sploh lahko v okviru razširjenega grajskega kompleksa in s tem tudi Blejskega dvigala na grad lahko sploh lotevamo. Potem so bile pa poleg tega narejene v okviru strokovnih podlag tudi primerjalne analize in strokovne presoje, kakšen tip dvigala sploh paše oziroma je sprejemljiv za grad. Mi vemo, da je grad enkraten in tukaj noter ne sme priti do nobene zadeve, ki bi to sliko, to enkratnost kakorkoli prizadele, ne. Zaradi tega je bilo tukaj zanaliziranih 6 možnih dostopov, vključno tudi z, jaz temu pravim, Las Vegas variantami tukaj direktno od jezera pa po Grajski skali gori in tako naprej, ki je bila po mojem mnenju k sreči eliminirana kot prva. Potem vprašanje tračnih dostopov, vprašanje kabinskih dostopov v grad in tako naprej. No, na koncu so tukaj predvsem bila in prevagala odločitev, bi rekel, pomembna izhodišča, ki so jih pred nas postavili strokovnjaki Zavoda za varstvo kulturne dediščine, Zavoda za varstvo narave in pa seveda tudi vprašanja že prej omenjenega vprašanja, dejstva, da je Grajski hrib eno pomembno arheološko najdišče, če temu lahko tako rečemo, kamorkoli bomo šli in bomo nekaj v bistvu počenjali po gradu, zaradi tega je na koncu obveljala varianta, tista, ki je bila nekako v obdelavi že prej, in sicer ta, da se bo iz zgornjega parkirišča vrtalo v Grajsko skalo približno 50 metrov in potem iz te točke potem še vertikalno do zgornje Grajske ploščadi in se bo potem na zgornji postaji vis-a-vis vstopa v Grajski muzej izstopilo iz tega dvigala direktno na zgornjo Grajsko ploščad. S tem bomo dosegli pač, da v bistvu viduta gradu z izjemo tega vhodnega portala v skalo in pa izhoda iz tega zgornje postaje praktično ne bo v ničemer prizadeta in da bo potekala do gradu praktično nevidno. Mi smo v okviru investicije v letu 2018 že izvedli testna vrtanja, pri čemer smo iz zgornje terase točno po trasi tega bodočega jaška že izvedli, se pravi, vrtanja horizontalno in vertikalno
in analize so pokazale, da je kamnina čvrsta, z izjemo parih razpok in tako naprej, nobenih nevarnosti in da predstavlja neko solidno osnovo, v okviru katere se bo ta projekt lahko izdelal. No, zdaj je pa pred nami v bistvu postopek javnega razpisa za projekte, tako dvigala kot tudi zunanje ureditve parkirišča in tudi dostopne poti iz poti Bledca, ker to pa moramo mi praktično prenoviti iz dveh razlogov. Prvi razlog je, da moramo obstoječ kanalizacijski sistem deliti na meteorni in fekalni del, istočasno bomo pa v tej poti tudi zagotovili en močan dotok vode za hidrante zaradi požarne varnosti na gradu, ki bo vzpostavljena s temi hidranti istočasno za izgradnjo dvigala. Kar se tiče dvigala, bi povedal samo še to, da ni naš osnovni namen, da bi z dvigalom še povečevali, ne vem koliko, bi rekel, število obiskovalcev, ki naj bi prišli na grad. Saj smo že sedaj praktično brez dvigala mnogokrat na zgornji limiti nosilne zmogljivosti objekta. Naša prvenstvena želja je ta, da omogočimo ogled vsem, tudi ranljivim skupinam, to so predvsem invalidi, starejši ljudje, astmatiki in tako naprej. Njim je sedaj ta strma pot, ki je gor, nepremostljiva ovira, oziroma se morajo na take neljube načine z nošnjo in tako naprej pomagati, da lahko pridejo do grada. Če je grad državni kulturni spomenik, če je to javni objekt, potem jaz mislim, da smo mi dolžni to narediti in da smo mi dolžni bi rekel, omogočiti vsem, da pridejo na grad. In to je naš osnovni moto, zakaj je dvigalo. Ne toliko, da bi še ne vem koliko povečevali število obiskovalcev. Tako bom povedal, mogoče čisto samo še timing, časovnico dvigala. Mi računamo, da bi v letošnjem letu po taki zelo hrabri oceni, je časovnica ta, da bi mi v teku letošnjega leta pridobili vse načrte, da bi konec leta vložili projekt za pridobitev gradbenega dovoljenja, da bi potem v teku leta 2021 izvedli javni razpis za izvedbo in če bo vse po sreči, da bi jeseni leta 2021 začeli z gradbenimi deli in dokončali vso zadevo do sezone 2022. No, prej ste omenjali Arheološki muzej in Muzej sodobne umetnosti. Kaj pa Bled lahko pridobi iz takih investicij? Zdaj, kar se tiče pa ostalih programov, je pa tako, kot sem povedal že prej, naši pogledi so bili že par let nazaj usmerjeni tudi naprej. Namreč, če imamo mi prenovljen grad in neko, bi rekel, enkratno zanimivost tam gor, potem smatramo, da mora biti v tem smislu enako dihati in enako biti urejena tudi vsa okolica. Zato smo že mi ob sprejemu upravljavskega načrta, ki ga moramo predložiti državi, ker je to pač državni kulturni spomenik, pa tudi lokalni skupnosti, našemu ustanovitelju, občini, smo mi že s tem načrtom, s prolongacijo tega upravljavskega načrta začrtali pot do realizacije razširjenega grajskega kompleksa. To pa pomeni po domače za vse tiste, ki praktično poznajo ves ta teren, celotno področje med Rečiško cesto, med Kolodvorsko cesto, med Višcami in Jezersko obalo. V tem prostoru noter smo opredelili nič novega, ampak samo prenove objektov, ki že obstajajo. Namesto stare zgradbe, na lokaciji stare zgradbe, kjer je bila nekdaj sedež gradbene firme OGP Grad Bled, ki je prenehala s poslovanjem, sedaj nastaja pod
idejo in pod taktirko, da tako rečem, svetovno znanega arhitekta Davida Chipperfielda iz Londona novi muzej sodobne umetnosti, galerija, v katero praktično mislim, da bojo prišle po zaključku na stalno razstavo mnoga znana dela Mušiča, Anselma Kieferja in ostalih. In to mislim, da bo skupaj z gradom, bosta ti dve identiteti, moderno in pa 1000 let staro, skupaj praktično še večji motiv za obisk. Galerijo delamo v sodelovanju z podjetjem Art Arhiv Ljubljana. Mi smo to zemljišče odkupili od Deželne banke Slovenije, ki je lastnik, predvsem v želji, da ga zaščitimo pred kakršnimikoli drugimi gradbeni in drugimi posegi, ki so izven teh klasičnih kulturnih namenov. Potem smo objavili javni razpis za sovlaganje v kulturo in sedaj praktično vsa ta dela od projektiranja do izgradnje je realizacija firme Art Arhiv Ljubljana. Potem vemo, da se zraven tega objekta nahaja tudi stara garaža, v kateri so bile avtomehanične delavnice in tako naprej. In ravno zaradi prej omenjenega dejstva, da celotno področje Blejskega gradu in Grajskega hriba pomeni eno samo potencialno arheološko najdišče, tudi na Višcah in tako naprej, smo prišli tudi na idejo, da bi vso to arheologijo in vse izkopanine in vsa zgodovinska dejstva do prve omembe Bleda v pisnih virih 1004 oziroma Blejskega gradu 1011 predstavili in prezentirali v okviru enega arheološkega muzeja. In v tem trenutku potekajo že z Narodnim muzejem Slovenije in pa s stroko poteka že kreacija ekipe, ki bo praktično naredila program za ta muzej. Vemo tudi, da smo mi verjetno najbolj zahodna točka v Alpah, v kateri so še živeli Slovani, da so bili tukaj romanski grobovi in vse ostalo, tako kot smo rekli, bo predstavljeno v tej arheološkem muzeju in bo to tudi ena točka, ki bo namenjena tudi obiskom učencev, šol in razredov, da se bodo nekako učili o tem oziroma si ogledali vse te zadeve praktično tako iz zelo preteklih in polpreteklih časov na gradu in v tem muzeju, seveda pa tudi za vse ostale obiskovalce. No, tretja točka tega, pomembna točka tega področja je pa Mrakova domačija. Mrakova domačija je od velikega števila lastnikov jo je odkupila občina Bled par let nazaj, dala jo je nam v upravljanje in za Mrakovo domačijo v bistvu v tem trenutku poteka projektiranje in tudi v bistvu vsa priprava za pridobitev gradbenega dovoljenja. V bistvu prikazov v Mrakovi domačiji bosta pa dve zadevi. In sicer predstavitev kmetije kot take, kjer se bo v bistvu v glavnem v okviru stare zgradbe zadeva prenovila, obnovila, potem se bo pa skupaj za uporabo najsodobnejših multimedijskih da tako rečem, sredstev, poskušalo pričarati življenje v tej domačiji v preteklosti, taki kot je praktično še do nedavnega bilo. Saj vemo, da ta domačija v bistvu je, da tako rečem, še funkcionirala tam še v 60-ih letih. In drugi del, gospodarsko poslopje na Skednju gor, bo pa namenjeno dvem stvarem. Eno bojo seveda tisti funkcionalni prostori spodaj
ki so potrebni, vstop, potem tudi manjši gostinski lokal in tako naprej. Zgoraj bo pa dvojni namen, približno 2/3 objekta bo namenjenega spominski razstavi, galeriji ali kako naj rečem, predstavitvi dela gospoda Slavka Oblaka, kiparja, ki v tem trenutku živi še v Nemčiji, v Landshutu, ampak je praktično njegovo delo nam je bilo predstavljeno z njegove strani, dano na razpolago, da iz nje ustvarimo praktično eno galerijo, ker on praktično izhaja sorodstveno iz te domačije. In dejstvo je, da mi želimo to predstaviti po eni strani kot en tak etnološki del, drugo je pa praktično, da je na tej kmetiji, ta kmetija je dala tudi umetnika. In v bistvu, oziroma rodovi, ki so tam noter, in bo tudi njegovo umetniško delo, ki je pa v veliki meri je njegov opus posvečen naravi, živalim in tako naprej. In te stvari zelo dobro, da tako rečem, pašejo skupaj. In tretji del bo še zunanja ureditev celotnega področja okrog obeh dveh objektov. Tako da jaz mislim, no, da bo tudi tukaj nastalo na Rečici eno urejen objekt z določeno vsebino, z določeno pomembnostjo. En del skedna bo pa v bistvu gospodarskega poslopja, bo pa namenjen tudi en tak manjši prostor kot shajališče za različne namene, tudi za neke sestanke, tudi za neke delavnice ali karkoli, no. Tako da to so pa načrti z Mrakove domačije. In če zdaj potegnemo črto čez celotno to področje, a ne, vidimo, da se na sorazmerno majhnem prostoru praktično imamo prisotno tisočletno zgodovino, arheologijo, moderno umetnost, etnologijo, arheologijo, naravo po vseh teh sprehajalnih poteh okrog teh objektov, preko višč in tako naprej. In vse skupaj si bo človek lahko ogledal peš po urejenih poteh, saj bo praktično na parkirišču, o katerem smo govorili prej, pustil svoj avto in potem vso to področje raziskoval lepo peš skozi en sprehod in tako naprej. Jaz mislim, da bo to en velik doprinos k ponudbi Bleda. Saj konec koncev vemo, da zdaj v bistvu smo pristali na eni točki, kjer je povprečna doba bivanja na Bledu sorazmerno nizka za take klasične turistične kraje, tam nekje okrog 2 dni in pol. Zdaj, vsi ponudniki športa, rekreacije, pohodništva, teh tudi outdoor aktivnosti se trudijo po eni plati, da obogatijo blejsko ponudbo iz tega segmenta. Tudi kar se tiče novih izgradenj, kolesarskih poti in tako naprej, je to drugi napor. No, mi smo pa ugriznili v ta tretji napor, da tudi na osnovi kulturne ponudbe dvignemo to ponudbo čim višje. In če zdaj rečemo, da si bo nekdo želel vse te nastajajoče in obstoječe zadeve ogledati natančno in z enim občutkom, to pomeni, da bo mogel en dan več na Bledu ostati, oziroma da bo en dan ali dva rabil samo za to, da si bo točno ogledal vse skupaj to. In je to spet en kulturni prispevek k dvigu turistične ponudbe Bleda. Se pravi, sredstva za vse te investicije, vse te obnove pa črpate prav iz vstopnine na Blejski grad? Ja, jaz bom čisto na kratko povedal, kakšna je naša pogodba, ki je bila med občino Bled, državo, Republiko Slovenijo oziroma Ministrstvom za kulturo, Narodnim muzejem Slovenije in pa Zavodom za
kulturo, takrat 19. junija leta 2006 podpisane na Blejskem gradu. Bistvo te pogodbe je to, da so vsa sredstva, ki se v bistvu pobirajo za vstopnino na grad, se delijo na sledeči način. 15% mi moramo odvajati Narodnemu muzeju Slovenije, vendar ima Narodni muzej nalogo, da za ta denar praktično skrbi za postavitev nove muzejske zbirke, ki je bila leta 2008 tudi postavljena, in da tudi vse nadaljne posege, razvoj in vse stvari, ki sledijo v tem segmentu, mora Narodni muzej na Blejskem gradu, to se pravi tukaj, praktično delati. 85% denarja pa ostaja zavodu. Zavod je pa dolžan v prvi fazi prvenstveno skrbeti za razvojne naloge in prenove na Blejskem gradu. Mi smo morali do leta 2008 narediti strateški 10-letni načrt upravljanja in vseh stvari v smislu celovite prenove, ki smo jih postorili, opredeliti v tem načrtu, s tem, da smo ta načrt potem leta 2016 že podaljšali do leta 2020, v katerem delu so pa vključeni tudi vsi projekti v okviru razširjenega grajskega kompleksa, ki sem omenil prej. V drugi fazi imamo mi pravico del sredstev investirati oziroma vlagati tudi v občinske spomenike kulturne in občinske kulturne projekte, kamor spada recimo tudi festivalna dvorana, kamor spadajo drugi spomeniki lokalnega pomena kulturnega. No, tretji del so pa projekti zavoda. Projekti zavoda se pa nanašajo predvsem na ta vsebinski del. Naše poslanstvo ni samo upravljanje imobilij in njihove okolice, ampak je naše poslanstvo tudi skrb za realizacijo kulturnih projektov v občini. No, tukaj noter bi pa, če morda večkrat lahko malo na širše povem, tukaj noter so pa predvsem podpore festivalu Karina, festival klasične glasbe, festival Bled. Potem je tukaj noter okrog 30 do 35 prireditev, ki potekajo na gradu, ki jih v bistvu mi tretiramo kot animacijo in kot pospeševanje, da bi ljudje prišli gor na grad obiska, da bi ljudje prišli na grad to pogledati. Predvsem tukaj omenjam vsak torek in četrtek v času celega poletja uprizoritve gledališke skupine Gašperja Lambergerja, kjer praktično vsakič je gor 150-200 ljudi, ki pridejo to zadevo pogledati. Potem so tukaj tudi seveda prireditve, ki jih organiziramo v festivalni dvorani, tukaj noter ali so organizirano, ker včasih se pojavljamo kot organizatorji, včasih pa samo drugim organizatorjem dajemo festivalno dvorano v najem, zato da so tukaj noter gledališke, koncertne in druge zadeve. No, predvsem bi pa tukaj izpostavil zelo dobro sodelovanje, to je pa, da tako da rečem, šlager lanske sezone, pa tudi jeseni enega letega že prej, je pa to sodelovanje z Muzejskim društvom Bled. In sicer v smislu predavanj, ki so organizirane. Mi smo v bistvu z njimi začeli tukaj v sosednji manjši dvorani, vendar je ta zelo hitro ratala premajhna. In predvsem ti sklopi predavanj o Karadžordževićih, ki so bili lansko jesen, o Medičejsih, ki so bili lansko pomlad, in trenutno začeto sklop predavanj o Romanovih, ki se je začelo tale torek. To je doseglo neverjeten uspeh, saj tam noter, bi rekel, za ta potencial prebivalcev, tukaj živi, tukaj prihaja na ta predavanja 250-300 ljudi.
Tukaj noter smo si mi nekako z muzejskim društvom porazdelili naloge, da tako rečem. Muzejsko društvo tukaj skrbi predvsem za ta vsebinski del, za sodelovanje z predavatelji in tako naprej, medtem ko pa mi pa poskrbimo za praktično za vse tehnične zadeve, za prostorski del, za promocijski del in tako naprej v smislu izdelave vseh teh materialov. Pa tudi kolega Marko Vidic, ki je pri nas v službi, v veliki meri skrbi za to, da so vse te zadeve praktično ustrezno organizirane. Seveda, napor je pa tako uspešen lahko samo takrat, kadar je tukaj prisotno eno sodelovanje, kadar so prisotni dogovori in očitno je ta program v tem okolju dosegel velik uspeh. No, in upamo, da bo tako tudi naprej. Saj konec koncev to gre v kontekst tistega, kar sem prej povedal, a ne. Verjetno se vsega skupaj tega ne bi mogli privoščiti, če ne bi imeli vira za te aktivnosti pri vstopnini na Blejskem gradu. Tukaj moram pa povedati samo še to, v tem kontekstu, če ne bi bili aktivni tržno, če ne bi bili vlagali veliko v promocijo, potem bi bil seveda v precejšnji leta obisk nižji, a ne, in bi bilo tudi vseh teh aktivnosti, o katerih se pogovarjamo, bistveno manj, a ne. Mi smo pa vseeno, glede na to, da prihajamo iz preteklih obdobij iz področja turizma in imamo tudi določeno vedenje, določene veze, poznanstva in tako naprej, smo ugriznili v ta promocijski del dokaj močno in zaradi tega jaz mislim, da je ta uspeh pri visokem obisku rezultira tudi iz teh dejstev. Na drugi strani bi jaz rekel tako, jaz vem, da velik obisk, veliko število avtomobilov, avtobusov in vsega skupaj povzroča včasih tudi nejevoljo pri lokalnem prebivalstvu, pri gužvah, ko se predvsem prometnih in tako naprej. Ampak takrat, ko se to zadevo kritizira, bi morda ne bi bilo slabo, da se vseeno pomisli pa tudi na to, kaj vse Bled v bistvu od tega ima in lahko koristi, česar drugi nimajo. Vsakega svojega gosta, vsakega svojega sorodnika ali kakorkoli se lahko pošlje na eno tako kot neko atrakcijo gor na grad in je to neko doživetje. Potem istočasno se lahko tukaj udeležuje prireditev v urejeni in tudi tehnično dopolnjeni festivalni dvorani, česar drugi nimajo. Tako po vsebinski kot prostorski plati. Istočasno si lahko ljudje na leto udeležijo 70, 80 različnih prireditev, glasbenih, gledaliških in ostalih, ki jih ne bi bilo, če ne bi imeli mi možnosti in potencijala, da to organiziramo ali so organizirano. Tako da zmeraj je treba včasih majhen potrpeti, ampak po drugi strani pa mislim, da je zelo pozitivno, da imamo od tega vsi skupaj na več področjih lahko tudi več koristi in užitkov. Če govorimo o kulturnih dogodkih, kakšno festivalno dogajanje pa se nam obeta letos poleti? Letos poleti bo en tak klasični program. Tako kot sem povedal, pred in po sezoni bojo, to ni toliko festivalsko, ampak vse glih v smislu prireditev, a ne, bo na razpolago obiskovalcem precej dogodkov v festivalni dvorani. Kar se pa festivalov tiče oziroma standardnih prireditev, bodo prvi vikend v juniju, bodo spet srednjeveški dnevi na gradu. Potem se skoraj istočasno se letos iz julijskega termina premaknil Blejski zlati mikrofon. To je festival talentov praktično iz cele Evrope. Lansko je bilo to 16 držav, iz katerih pridejo mladi različnih starostnih kategorij in tukaj prepevajo pred žirijo v festivalni dvorani. Festival Bled, prva polovica julija, to bojo ravno tako dvojni izobraževalni
del in prireditveni del, izobraževalni del bo potekal na istih lokacijah in bo namenjen, tam mislim, da bo spet okrog 100-120 podiplomskih študentov glasbe prišlo na tukaj izpopolnjevanje, medtem ko pa na lokacijah, kot so festivalna dvorana, Cerkev svetega Martina, hotelski holi in tako naprej. In bo pa spet, mislim, da tam nekje med 13 in 15 koncertov. Potem bi opozoril, da je letos 30-tič, ponovno bo 30-tič na sporedu festival Okarina z tam nekje 10-12 koncerti v obdobju od 20. julija pa do 2. avgusta. Poleg tega nas pa še nekaj posebnega čaka, in sicer v 5. ali 6. avgusta, ni še čisto definirano, bomo pa postavitev tega odra izkoristili tudi za eno klasično zadevo, saj nas bojo obiskali tudi simfonični orkester z gosti iz opere, tako da bo tudi za ta, bi rekel, za ljubitelje tega žanra nekaj, česar do zdaj tukaj na prostem oziroma v času poletne sezone nismo imeli. Potem pa jeseni seveda že Čarovna pot na grad, potem adventni dogodki, martinovanje, klasični program kot vsako leto. Za konec bi rad poudaril še eno dejstvo, da te vsi naši napori, predvsem kar se tiče upravljanja in programa, ki ga imamo in izvajamo v zvezi z Blejskim gradom, niso ostali neopaženi. Mi smo prišli v razpisu oziroma v pozivu Jakob za inventivne programe na gradovih in v dvorcih z našim programom, ko zgodovina zaživi. Se pravi, to je pa vse to dogajanje, v smislu katerega sem že prej poudarjal, tudi v zvezi s tiskarno, vinsko kletjo in tako naprej. Smo prišli v ožji izbor 5 in dobili za to tudi priznanje, čeprav nismo zmagali, smo pa med najboljšimi 5. Istočasno pa nas je ameriška revija Condé Nast Traveler, to je ena zelo priznana revija, ki govori o turističnih in potovalnih najpomembnejših zadevah praktično celega sveta, nas je uvrstila v skupino 24 najatraktivnejših gradov Evrope. Biti v isti združbi, kot so Ludwigovi gradovi, Neuschwanstein, kot je to v Nemčiji Hohenzollern, kot je to na Dunaju Schönbrunn, kot je to Predjamski grad, naš grad in tako naprej, Miramar, pri Trstu. Vse te zadeve niso enostavne, so neko priznanje, ampak po drugi strani pa tudi ena velika obremenitev in zadolžitev, konec koncev. Mi smo sigurni, da nas bo zaradi tega še kakšen obiskovalec več obiskal, vendar z drugačnimi, bolj kritičnimi očmi, in zaradi tega smo mi tudi v smislu ureditve in čistoče in tako naprej predstavili še eno stopnjo višje, tako da bomo skušali, bi rekel, to čast, da smo tako tretirani, definitivno sprejeti tudi s tem, da celemu svetu, ki prihaja na Blejski grad, dokažemo, da smo pravi upravljavci in da istočasno je tudi naš odnos do kulturne dediščine in do takih spomenikov ustrezen. Gospod Završnik, najlepša hvala za vaše odgovore, pa veliko uspehov vam želim še naprej. Hvala lepa.